Minuli četrtek je v Murski Soboti potekala jubilejna konferenca Pomurskega društva za kakovost, ki praznuje 30 let delovanja. Pomurska gospodarska zbornica je že 23-tič zapored nagradila najboljše inovacije Pomurske regije. Nagrajene so bile inovativne rešitve, ki prispevajo k trajnostnemu razvoju in izboljšanju kakovosti regije. Že 23-tič in letošnji nagrajenci so najboljša pomurska podjetja, ki največ vlagajo v inovacije in želimo si, da teh inovacij pride še več, ker imamo odlična, ker imamo dobro podjetja in zato spodbujamo to inovativnost, ker samo inovativnost nam daje neki novi preboj na nekih trgih sveta, Evrope in tudi vidimo, vse inovacije, ki smo jih do sedaj podelili v vseh teh letih, so naredile svoj preboj, so naredile dobre produkte, dobre izdelke in so se ti izdelki tudi prodajali in to so potem postala tudi naša uspešna podjetja. Bi rekli, da imajo inovacije pomembno vlogo, sploh sedaj v teh časih globalnih izzivov, hitrih tehnoloških napredkov? Zelo pomembno vlogo, ker samo inovacije so tiste, ki pravim, generirajo neko novo vrednost in ta nova vrednost se potem tudi odlično plača na teh trgih. Kako pa drugače Pomurska gospodarska zbornica spodbuja podjetja, manjša, mogoče startup podjetja k inovacijam? Pa mi od vsega začetka mrežimo te mala podjetja z velikimi podjetji, nekako želimo, da sodelujejo eni z drugimi in potem je tem manjšim podjetjem dosti lažje, ko pridajo v stik z večjimi podjetji in potem nastajajo te inovacije, ki so včasih tudi skupne, tako malih kot velikih. Dogodek so odprli visoki gostje, med njimi tudi predsednik državnega sveta Marko Lotrič. Z velikim veseljem vas lahko pozdravim imenu Državnega sveta Republike Slovenije, Zgornjega doma Slovenskega parlamenta in Prvega doma civilne družbe. Pozdravljam vas tudi seveda v svojem imenu na jubilejni konferenci vašega društva, ki že 30 let združuje strokovnjake z različnih področij z namenom pridobivanja novih znanj in prenosom le-teh. Prepričan sem, da bo konferenca, na kateri sodelujejo številni strokovnjaki, postregla z mnogimi primeri dobrih praks in bo pripomogla k vzniku novih inovativnih projektov, s katerimi prispevate k rasti in razvoju slovenske družbe kot celote. Svet, v katerem živimo, je vse bolj kompleksen. Priča smo hitremu tempu življenja, razvoja in tudi sprememb, ki temu sledijo. Vse bolj se zavedamo, da je v življenju vse povezano in da povezanost zahteva odprt razum, um ter pripravljenost na sodelovanje. Sodelovanje med ljudmi zagotavlja, da bo delo učinkovito opravljeno. Sodelovanje med različnimi sektorji, ki ga terja kompleksnost, to učinkovitost hkrati omogoča in ga krepi. Poleg sodelovanja je pomembno tudi znanje. S tem imamo v mislih pridobivanje raznolikega znanja, izpopolnjevanje kompetenc ter prenos znanja tudi na druge. Tretja pomembna sestavina je zaupanje, brez katerega nič ne more uspeti. Zaupanje se gradi počasi in potrebuje tudi nego. Opremljeni z znanjem, spoštovanjem, zaupanjem, odgovornostjo in pripravljeni za sodelovanje lahko stremimo kakovosti in odličnosti. Grški mislec Aristotel, ki ga mnogi označujejo kot enega izmed največjih filozofov našega časa, je dejal, kakovost ni dejanje, to je navada uspešnih ljudi. Ko se za kakovost odločimo, ta postane del vsakdana. Postane kultura, delamo dobro tudi takrat, ko nas nihče ne gleda. Odlična kakovost, ki je korak naprej in predstavlja preseganje pričakovanj in zahtev strank kot nas samih, da dosegamo in presegamo zahteve od samega sebe. Presegamo in prilagajamo svoje cilje. Z gojenjem kakovosti kot posamezniki ali kot skupnost vplivamo tudi na družbo kot celoto. S kakovostjo se povečuje konkurenčnost, ob hkratnem zmanjševanju stroškov zaradi odsotnosti napak. Izboljšujejo se medsebojni odnosi, kar pozitivno vpliva tudi na pretok informacij. Prostor prežit s kakovostjo in odličnostjo je tudi spodbudno okolje za nove ideje in inovativnost.
Ko govorimo o spodbudnem okolju, seveda ne morem mimo pogojev, v katerih ustvarjamo. Poslovno okolje se v Sloveniji sodeč po lestvicah svetovne konkurenčnosti, ki jo objavlja Švicarski inštitut IMD, kaže, da je v letu 2023 Slovenija zdrsnila za 4 mesta in po indeksu ekonomske svobode v Sloveniji, ki ga pripravila ameriška fundacija Heritage, na katerem smo nazadovali za 7 mest, to stanje poslabšuje. Ti rezultati kličejo po tesnejšem sodelovanju med gospodarstvom, izobraževalnim sistemom in zakonodajalci. Kažejo, da moramo v Sloveniji izboljšati konkurenčnost gospodarstva, spodbujati investicije in razvojne raziskave, posodobiti infrastrukturo ter zagotoviti stabilno in mednarodno primerljivo poslovno okolje. K boljši konkurenčnosti gospodarstva in pogojev življenja nasploh bi po prepričanju državnega sveta in drugih strokovnjakov prispevala tudi decentralizacija. Ali preprosto rečeno uvedba druge ravni lokalne samouprave. To je pokrajina. Pokrajine bi zagotovo uspešneje delale pri koriščenju evropskih sredstev. Tudi zaradi pravočasnega umeščanja v prostor in pospešitev pridobivanja gradbenih dovoljenj. Osebno menim, da bi pokrajine lahko nase prevzele mnoge pomembne naloge, med drugimi tudi urejevanje okolja, čiščenje, vodooskrbo, odvoz in obdelavo odpadkov, skrb za regionalne bolnišnice in pa razvojne projekte. Decentralizacija, s katero bi za centre poleg Ljubljane postavili tudi druge centre, bi pomenila tudi dolgoročno rešitev gneče na avtocestah. To je naš odgovor na preobremenjenost cest od do Ljubljane, obremenjevanje ljudi in okolja. To je pot k razogličenju. Ne nazadnje bi tudi ljudje imeli več časa za sebe in za svoje družine. Državni svet, v katerem je največ predstavnikov lokalne samouprave, si bo še naprej prizadeval za korak v smeri regionalizacije in enakomernega razvoja Slovenije. Eden od teh korakov je tudi razvojna konferenca, ki bo potekala 12. septembra, torej čez dober teden v Cankarjevem domu. Na konferenci bomo strokovnjaki naslovili ključne razvojne projekte, ki zahtevajo prednostno obravnavo. Poseben poudarek bo na izzivih ter možnostih prihodnih ukrepov na področju skladnega regionalnega razvoja. Na tem mestu pa vas vabim k spremljanju te konference, tudi preko povezave. Z veseljem lahko povem, da je ta razvojna konferenca razprodana oziroma prijavljenih ljudi, tako da je uveljavljena že neka čakalna vrsta, pa vendarle, kdor bi posebej želel, je, mislim, da je še nekaj prostih mest oziroma stojišč, če tako rečem, ampak to samo kaže na potrebo po določenih spremembah, potrebo na področju, kot sem rekel, gospodarskega razvoja in regionalizacije. Spoštovani zbrani, v času naraščajoče globalne konkurence, v svetu preplavljenem s ponudbo, še kako pomembno je biti izviren in drzen, inovativen. Inovacije zagotovo pomembno prispevajo k reševanju ključnih družbenih izzivov, pa naj si gre za okoljsko problematiko ali problematiko povezano z varnostjo, staranjem prebivalstva in izzivi na področju zdravja. Zato je na tem mestu tako gre za hvala kot čestitka vsem prejemnikom nagrad inovatorjem iz Pomurja za leto 2024. Želim vam tudi v prihodnje veliko idej, poguma, saj se zavedam, da z inovacijami povezanimi tako padajo tudi stroški in tveganja. Iskrene čestitke tudi vsem prejemnikom zlatega priznanja za kakovost, zlati znak kakovosti. Naj bo to vaše delo navdih tudi za vse ostale. Hvala lepa. Na dogodek pa je bila ponosna tudi generalna direktorica Gospodarske zbornice Slovenije Vesna Nahtigal. Neizmerno sem vesela in ponosna, da lahko stojim tukaj pred vami kot generalna direktorica Gospodarske zbornice Slovenije. In posebna hvala mojemu kolegu, gospodu Robertu Grahu, ker me vsako leto povabi.
in to mi je še posebno čast in veselje. Rdeča nit letošnje podelitve nacionalnih nagrad in tudi regijskih nagrad je trajnost, ker verjamemo, da je to ključ do dolgoročnega uspeha in blaginje posameznikov, podjetij in družbe kot celote. Prav zato na Gospodarski zbornici Sloveniji trajnosti dajemo posebno težo, saj se zavedamo, da odločitev za trajnostno poslovanje in delovanje ni več izbira. To je nuja. Trajnost ni neopredeljiv pojem, temveč zaveza k odgovornemu ravnanju z našimi viri, k iskanju rešitev, ki bodo koristile tako nam, kot tudi našim prihodnjim generacijam. Letos smo še posebej veseli, saj v 13 regijskih zbornicah smo zbrali kar 230 prijav. Ta številka pa seveda ne odraža le ustvarjalnega potenciala in predanosti vas, naših inovatorjev, temveč tudi naraščajoče zavedanje o pomembnosti inovacij za našo prihodnost. S podeljevanjem priznanj smo na regionalni ravni začeli že pred 28 leti. 22 let pa to priznanja podeljujemo na nacionalni ravni. Ravno naslednji torek imamo ta veliki dan, kjer bomo letošnjim nagrajencem podelili zlate, srebrne in bronaste nagrade na Brdu pri Kranju. V vseh teh letih smo v celotni Sloveniji podelili priznanj več kot 12.200 inovatorjem in inovatorkam. In to je več kot 3.447 inovacijam. Naša priznanja za najboljše inovacije so prepoznana in cenjena tako v Sloveniji kot tudi v tujini. In ti dosežki so impresivni in pričajo o neverjetnem potencialu naše države. Zato je še kako pomembno, da se v Sloveniji zagotovi ustrezno poslovno okolje, o katerem je prej govoril naš predsednik državnega sveta, ki spodbuja raziskave, razvoj in inovacije v gospodarstvu. Podjetjem mora omogočiti dobro podporo rastnih razvojnih oddelkov, ne le vsebinsko in kadrovsko, temveč tudi finančno, saj so ti oddelki srce in duša inovacijskega procesa. Na GZS seveda močno spodbujamo sodelovanje med znanstveno-raziskovalno sfero in gospodarstvom. Zato smo z vlado lani aprila podpisali zavezništvo, ker se je tudi vlada obvezala, da bo za znanost, raziskave in inovacije namenila več denarja, torej iz 0,67% BDP-ja na 1,2% BDP-ja. To je dejansko tudi realizirala in upamo, da bo ta denar dejansko prišel tudi v podjetja, kjer pač imate te ideje. To je tista pot, po kateri moramo hoditi, če želimo ohranjati in povečevati konkurenčnost našega gospodarstva na globalni ravni. Drage inovatorice, inovatorji, dragi podjetniki, raziskovalci, vsi prisotni, naj vam iskreno čestitam za vaše dosežke, vašo predanost, kreativnost in trdo delo za navdih za vse nas. Še naprej si prizadevajmo, da bodo inovacije, ki bodo izboljšale naš svet, prinesle trajnostne rešitve za prihodnost. In upam, da se vidimo v čim večjem številu tudi v torek na Brdu pri Kranju. Hvala lepa. Najvišje priznanje Zlati znak kakovosti je prejelo podjetje Kit Žiški za svoje dosežke na področju inovacij in kakovosti. Poleg tega pa so bila podeljena tudi druga številna priznanja za pomurska podjetja. Ja, kot prvo bi se rad zahvalil Pomurski gospodarski zbornici za podelitev teh priznanj, tudi Gospodarski zbornici Slovenije. Ja, kaj nas je pripeljalo do same inovacije? Seveda trg. Trg je tisti, kateri je gonilna sila vsega razvoja. V našem podjetju smo se za to inovacijo odločili zaradi enega povpraševanja. Smo edini na trge, ki smo razvili ta protipožarni strop. Specifike tega stropa so, da je pohoden in da zdrži 60 minut v primeru požara, da se ta ne poruši. Strop smo razvijali približno eno leto. Testirali smo pri zavodu za gradbeništvo, morali smo testirati 5-krat, smo ponavljali, seveda to prenese tudi dodatne stroške,
ampak na koncu nam je, hvala Bogu, uspelo in smo zelo ponosni na našo inovacijo. Priznanje je vsekakor neka pohvala našemu delu, našemu trdnemu delu in pa vsekakor tudi našim inovativnim idejam, ki potem postanejo realnost oziroma jih peljamo v naše podjetje kot neka trajnostne usmeritve in tudi kot neko okoljsko trajnostno ozaveščenost. Ne samo kot ljudje, ampak tudi v reji živali je to potrebno veliko krat poudariti, da temu sledimo. K čemu oziroma kako pa bo v bistvu vaša inovacija krmni dodatek za zmanjšanje emisij, kako bo to pripomoglo? Krmni dodatek sam spremeni delovanje oziroma v prebavilih spremeni mikrofloro in tako vpliva na izboljšanje oziroma zmanjšanje izločanje metana v reji živali. Predvsem govorimo tukaj o govedoreji in pa prežvekovalcih.